Na dogodku iz cikla Kulturna društva se predstavijo, ki poteka v soorganizaciji Javnega sklada za kulturne dejavnosti območna izpostava Domžale, Zveze kulturnih društev Domžale in pa Knjižnice Domžale. Pretekli mesec so se nam predstavili člani in članice likovnega društva Mengaš, nocoj pa so z nami mešani pevski zbor Klas Groblje, ki letos pomladi tudi praznuje svojo kroglo obletnico in sicer 30 let delovanja. Naj vas pa preden vas prepustim njihovi pesmi, povabim že tudi na naslednji dogodek iz cikla, ki bo 19. aprila na občinski praznik, prav tako ob 19. uri v tem prostoru, predstavili pa se bodo člani in članice kulturno-umetniškega društva Vrhpolje. Nocoj pa, kot rečeno, pevke in pevci mešanega pevskega zbora Klas Groblje in zborovodja Rok Rakar. Prijeten večer. Od najstarejšega člana, ki šteje 72 let, do najmlajšega, ki šteje 16 let. Poleg udeležbe na domačih regijskih tekmovanjih odraslih pevskih zborov, nas je pot že nekajkrat zanesla tudi v tujino, odkoder smo se vedno vrnili veseli dobrih dosežkov. V našem kraju in okolici večkrat sodelujemo tudi na različnih prireditvah. Predsednica našega zbora je Tatjana Horjak, ki ima pri povezovanju članov zbora pomembno vlogo.
s svojimi pobudami, idejami in z organizacijo tradicionalnega piknika na njej ljubi Konjščici, neprestano skrbi za to, da ohranjamo vez prijateljstva, stkano v dolgih letih druženja na pevskih vajah in pri ustvarjanju glasbe. Vsako leto organiziramo samostojne tematske koncerte, ne pozabimo pa tudi na naše starostnike, saj jim vsako leto pripravimo krajši nastop v Domu upokojencev Domžale in Medgeneracijskem centru Bistrica. V maju ob naši 30-letnici pa pripravljamo jubilejni koncert, ki bo v Kulturnem domu v Grobljah, na katerega tudi vas zelo lepo vabimo. Sedaj pa pustimo, da se pregovori še naša pesem. Oh, kaj se boš jokala v priredbi Josipa Pavčiča, narodna. Cigani se oženili.
poželjeno, aj me cento meno zeleno. Drigi sojo jo poprosili, aj me cento meno zeleno. Torek sojo poročili, aj me cento meno zeleno. Mendu zeleno. Četrtek sam zaprstili, aj me cendu mendu zeleno. Pitek sam u svete zeleno, aj me cendu mendu zeleno. Ako neće sresti Bog, ne daj sresti, ako neće krasti, Bog mu ne daj rasti, a ne će krasti, Bog mu ne daj rasti, a ne će krasti, krasti, Bog mu ne daj rasti, a ne će krasti, Bog mu ne daj rasti. A la brate na zelene trave, libertas animi. Yes, Robin, man, and the group, and
Zato je resnično povijek.
Zadnjo skladbo in prejšnjimi. Je bila ta malo bolj suverena. Skratka, pripravljamo se na našo 30-letnico in program, ki ste ga prej slišali, se nanaša na to našo 30-letnico in še ni čisto usvojen. Zato smo tudi v taki tremi, nam je vroče, smo v krču, ne? Ampak počasi bomo tudi usvojili ta program, se že veselimo in naše 30-letnice in hkrati tudi vabimo na koncert, ki pa bo, ko bo, maja, ko bomo znali. Torej, proti zaključku gremo, Oj Triglav moj dom, Jakoba Aljaža. Oj Triglav moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz bliskih kraban. Poletni vročini na starne vrhe, da tam si spočijem samo ti srce. Potok izvira skalavju hladan, Oj Triglav moj dom, kako si krasan. Oj Triglav moj dom, Oj Triglav moj dom, Oj Triglav moj dom, kako si krasan. Yeah.
spominju, oj Triglav moj dom, Jakob Aljaš je napisal to skladbo, priredbo za mešani zbor pa je naredila odlična skladateljica Katarina Pustine Krakar. Kot sem omenil, smo v fazi učenja, torej vsem poznan Tomaž Kabe, profesor Tomaž Kabe, nam je tudi posvetil eno skladbo za našo 30-letnico, Pohorski kmet, o pohorskem kmetu, pač govori pesem. Smo že skoraj tam, da jo znamo. Lahko vam jo en del predstavimo, če želite, oziroma se nimate druge. Kako radi? Skladba posvečena naši 30-letnici, zbor za zaključek, pa pridno se razidemo, lahko noč, ljubode tle, Gustav Ipavec. Sanja, na loša ne odkada.
pesmijo smo zaključili današnji večer. Zahvaljujemo se vam za obisk. Tako je. Hvala lepa za vašo prisotnost. Res vas prvo lepo vabimo na naš jubilejni koncert v maju. Točno datum boste zagotovo še kje zasledili. Smo ga že imeli določenega, pa nam je žal nekaj vmes prišlo, pa moramo zdaj to prestaviti in je cel kup venih usklajevanj z dvorano in tudi mi pevci, da se bomo uskladili, tako da vas obvestimo. Hvala lepa, pa v drugi priliki spet na svidanje. Thank you.